Premier Pahor je včeraj poudaril, da ob tej krizi v koaliciji, razpadu koalicije, s tem, ko ne najde drugih ministrov oziroma tudi drugih ministrov ne bi mogel stalnih predlagati, ne, torej za izbirati te začasne in se pač pohvalil, da se jih skrči vlado, ima samo 14 ministrov, resorjev je pa še zmeraj enako, kako bo pod vami, a boste imeli manj kot 14 ministrstv? Vse situacija je v bistvu še bolj idealna. Ne. Dovolj je, da se sestanejo on, gospod Žekš in minister Gaspari, pa imajo večino glasov vladi. Tako vitke vlade Slovenija še nikoli ni imela. Ne. Žal pa gre ta vitkost v minus, ne, ki dnevno znese 10 milijonov evrov.